Začeli ste s premiso svoje predavanje 21. stoletje bo duhovno ali pa ga ne bo. Lahko na kratko obrazložite. Ja, tudi ta temeljni razcep je bil narejen v času Descartesa pa Bacona, pa takrat, ko se je znanost postavila svoje epistemološke temelje. No in skozi razsvetljenstvo, racionalizem, pa ta vulgarni materializem, ki smo danes priča, ne, je pozabljen ta drugi pol človeka. Ne. Imamo samo, razvijamo samo izdelovalca orodij, ne pozabili smo pa na pripovedovalca zgodb, ne, in mi moramo to nujno uravnovešiti. Ne. In če ne bomo uravnovesili, če ne bo ta duhovni človek zacvetel tako, kot nekoč, potem nas čaka verjetno zaton in propad civilizacije. Na mesto trajnostnega razvoja pravite, da potrebujemo umik iz potrošništva. Kako sploh mlade ali pa otroke usmeriti v to smer? Kako narediti prve korake v umiku iz potrošništva? No, jaz sem malo obsodil ta izraz trajnostni razvoj, glede na to, kako je zlorabljen strani politikov. Ne? Tukaj nekaj zločini gumi, ko vsak nataguje, nihče pa točno ne ve, kaj ne bi to pomenil. Jaz tem pravim, da se doma človek rabi trajnostni umik. Ne? Torej, največje zlo je vidno potrošništvo, ne, te krame, te hiperprodukcije, večinoma popolnoma nepotrebnih stvari. Mi moramo izbrati tisto, kar res rabimo, kar res potrebujemo in tudi tisto, kar potrebujemo, izbrati najbolj kvalitetno. Ne. Dajmo se držati starega angleškega, nisem tako bogat, da bi kupoval po ceni. Kako pa otroke usmerjati v tej smeri? Omenjali ste tudi učilnico brez zidov, vračanje nazaj k tradicionalnim znanjem. A nam to pripomore, da otroke nekako pripeljemo, da sami spoznajo še neke druge vrednote, kot samo te, ki jih dobivajo preko medijev? No, predvsem jaz kot vračanje v tradicionalen okvir, ne, ne mislim, da se zdaj življenje vrne na nivo izpred 300 let. Ne. Traditional ecological knowledge pomeni enostavno, da ta znanja, ki se jih naši predniki razvili v določenem prostoru, kakšni viri so tam bili, kako so jih uporabljali, kakšne tehnologije so razvili, kakšna orodja, ne, nadgradimo z najnovejšimi spoznanji etične znanosti. To je zame pot, ki bo reafirmirala lokalno skupnost, opolnomočila, da bo lahko ta močna, v tej močni socialni vezi, na bazi družbe, preživela težke čase, ki nas čakajo. Kaj pa starši in vzgojitelji? Vezavi, da je otroke pametno peljati v naravo, kot neka protivtešnjamo, da so za računalniki in da igrajo igrce in gledajo televizijo. Ma, lejte, jaz mislim, da ne sam pelat. Ne. Narava je učilnica, ki je odprta 24 ur na dan, pouke je brezplačen, tako da narava mene šunile plačevati. Mislim, da starši morajo dati tisti vzgled, ne, da ko otroka popeljajo v neke okolja naravna, da potem enostavno dopustijo in pustijo otrokom, da sami raziskujejo naprej. Ne, ne da ne nehno pod neko pokrovko nekega nadzora. Otroka omogočiš, torej odpreš pot, potem pa prepustiš, da dela sam in da raziskuje sam. Najlepša hvala.